Proizvajalci se na različne načine lotevajo prenov svojih modelov. Nekateri samo prevetrijo zunanjost, drugi popravijo motorje, tretji pa zgolj dodajo nekatere asistenčne sisteme. No, Honda je bila precej temeljita in je svojemu Civicu namenila več pozornosti. Zunanjost je ob prenovi kar posrečena, sploh v tej atraktivni barvi in s tem paketom Sport izgleda Civic kot mali Type R, precej brutalno, sploh zaradi teh dnevnih LED luči, ki so zelo zanimive. Znotraj je popravkov manj, pa še ti mi niso posebej všeč. Tale zaslon me je spomnil na čase pred 15 leti, ko smo običajne radije menjali za tiste z velikimi zasloni. No, jaz jih že takrat nisem, ker mi je bilo grdo in mi je še danes. Tole mi izgleda, kot bi nekdo izrezal luknjo v armaturo in potem skočil do prve trgovine z audio opremo po en tak zaslon. In ta del tudi škripa med vožnjo. Moram pa reči, da deluje dobro in hitro in če vas izgled ne moti, vas uporabnost tudi ne bo. Notranjost je sicer ostala enako uporabna. Pogrešam, da niso izboljšali potovalnega računalnika, ker je premikanje po njem obupno zasnovano. Ostalo pa je zelo dobro. Še vedno se sedi malce previsoko, ker je pod menoj posoda za gorivo, zato da je v prtljažniku in na zadnji klopi lahko več prostora in pri tem je Civic še vedno eden najboljših. Odličen je tudi občutek na volanu. Motor ostaja nespremenjen, logično se je star šele nekaj let. Še vedno je na trenutke malce robat in glasen, to pa je moja edina opazka. Vleče zelo zvezno, porabi pa še vedno smešno malo. Zlahka 5 litrov ali manj, pa ni treba, da ste posebej previdni. No, druga novost so asistenčni sistemi, denimo opozorilnik pred trčanjem in sistem, ki pazi, da nenamerno ne zapeljete preko črte, pa samodejne luči. Vsi po vrsti delujejo odlično, lepo in pravočasno opozorijo, niso pa moteči, ker s piskanjem pri marsikaterem avtomobilu znajo biti. Civic je še vedno odličen predstavnik, med najbolj prostornimi in uporabnimi v segmentu, lepo se pelje in ima verjetno najboljši motor, če primerjam podobno zmogljive. Ga pa muči visoka cena. Tale stane več kot 27 000 evrov, kar je več od tekmecev in zato težko ogreje več kupcev.